Ena izmed najvplivnejših start-up in tehnoloških konferenc se je letos zaradi spremenjenih okoliščin spremenila v povsem digitalno in online izvedbo, ki bo mnogim omogočala lažje sodelovanje tudi iz udobja domačega okolja. Vse bo potekalo virtualno na pač platformi, ki omogoča organizacijo tovrstnega velikega dogodka z vsemi elementi, torej predavanji, okroglimi mizami, mreženskimi aktivnostmi, delavnicami, skratka vse te elemente bomo omogočili in predstavili online, kar bo pomenilo seveda veliko dodano vrednost tudi seveda za udeležence. In kar nam je seveda omogočil ta online izvedba je, da pritegnemo tudi govorce, ki jih morda v taki klasični konferenci ne bi prepričali, da pridejo v Slovenijo. In letošnja zasedba govorcev je najboljša do sedaj. Imamo več kot 100 govorcev iz praktično celotnega sveta in vrhunske strokovnjake, podjetnike iz San Francisca, Silicijeve doline, New Yorka, Londona, Amsterdama, skratka iz celotnega sveta. Namreč to, da nekdo sodeluje iz udobja svoje dnevne sobe, mu vzame 1 uro časa, vkolikor se more predstaviti v Slovenijo, seveda ne vem, dan pa pol ali pa 2 dni. In seveda to je ena velika priložnost, seveda bomo na nek način morda prikrajšali za tisti človeško interakcijo, ki je seveda pomemben del dogodkov in tudi zaradi tega bomo si želimo seveda tudi dogodek drugo leto organizirati v živo, vkolikor bo to mogoče. Za spoznavanje in dialog bodo sodelujoči imeli letos več možnosti kot kadarkoli do sedaj. Program bo tako trajal med 18. in 20. majem od jutra do večera. V dopoldanskem delu bo program z evropskimi govorci, v popoldanskem pa vsi ostali. Pokrivali bodo ključne teme pomembne za zagonska podjetja, kot tudi za uveljavljena podjetja, kot so rast, prodaja, procesi, teme, ki so v tem času zelo aktualne. Jaz verjamem, da je z to vrstno organizacijo pravzaprav bil storjen korak, kot smo se tudi prej pogovarjali, ki bi ga sicer v normalnih razmerah lahko pričakovali v nekaj letih, zdaj pravzaprav v mesecih, tednih ali celo štet v dnevih. Tako da mislim, da je zagotovo ogromno odprtih vprašanj, da pa bo zagotovo glede na program, glede na udeležence, tudi zelo veliko eminentna imena, ki bodo v tej digitalizirani obliki tudi imela priložnost sodelovati, res izjemen uspeh. Mislim, da je definicija IQ-ja tudi, kako nekdo zna odreagirati v neznani situaciji in vi ste dokazali in odreagirali izjemno inteligentno in kreativno in to je pot, ki jo seveda tudi na mestni občini podpiramo. Želimo si, da bi to mesto izkoristilo vse svoje naravne in razvojne potenciale in cilje, da bomo še bolj ponosno mesto, da se bomo lahko pohvalili z narejenimi stvarmi. In vem pa, da tudi s tem dogodkom danes skupaj obujamo, kažemo, da Maribor živi, se premika, ustvarjamo pozitiven trend in se zahvaljujem ekipi Podima še enkrat in za vso preteklo delo in za delo v prihodnje, ker mislim, da je to prava stvar, če se vrnem k temu, da želimo rast prebivalstva in predvsem dvig dohodkov v regiji, ker samo to povezuje spet neko našo ekonomsko neodvisnost in zadovoljstvo v vsakdanjem življenju. Tako so tudi nekateri partneri konference poudarili njen pomen za podjetnike oziroma zagonska podjetja. Naše osnovno poslanstvo pa dejavnost je seveda zagotavljanje prehrane. In kot torej ta industrija obstaja že tisočletja in se po sami vsebini ni spremenila. Skoraj ta industrija mora zagotavljati prehrano za svoje odjemalce. Spremenil se pa je v bistvu način pridelovanja tega in če smo bili v zadnjih desetletjih ali pa stoletjih predvsem priča evoluciji tega, se mi zdi, da zadnjo desetletje ali pa zadnje leta smo soočeni z revolucijami, v bistvu, ki se dogajajo na področju prehrane. Eno je seveda, da se pojavljajo nove tehnologije, ki so res revolucionarne ali v obliki robotizacije ali v obliki digitalizacije. V zadnjih letih pa dejansko vidimo tudi to, da se pojavljajo revolucije v smislu nadomestkov mesa, nadomestkov živalskih proteinov. Skratka, način prehrane se lahko spremeni. Definitivno vidimo to, da so že prvi poskusi in primeri pridelave hrane v laboratoriju in seveda to revolucionarno lahko spreminja to industrijo.
In mi seveda kot eno večji slovenski prehranski podjetij želimo biti sestavni del tega. Ni realno, da bi mi znotraj našega sistema inovirali do te mere, kot so to sposobni, torej kot je to sposobno to okolje startupov, zato želimo biti preprosto sestavni del tega. V času korona krize so se nekatera podjetja spopadala z izgubo, spet drugi pa so ta čas izkoristili za inovacije, premislek o nadaljnem delu in prodajo svojih izdelkov le povečali. Mi smo tole krizo zajeli z veliko žlico. Na srečo naš poslovni model to dovoljuje. Trenutno smo v sedmih državah in v roku 14 dni se širimo še na dva nova teritorija, v Španijo in v Avstralijo. Zanimiva zadeva se je zgodila z enimi našimi brezplačnimi pobarvankami, ki smo jih začeli podeljevati v državah, kamor sploh ne bi pomislili, da bomo kdaj šli, in se je izkazalo zelo veliko zanimanje, kot je recimo Južna Amerika, kar se zdaj počasi kaže kot potencialni naslednji trg. Tudi glede zaposlovanja se nismo strašili, ampak smo še bolj, rečemo temu, agresivno pristopili k iskanju strokovnih kadrov, ki jih bomo potrebovali takoj potem, ko bo te krize recimo konc, da se ne bomo potem vprašali, kaj bi pa zdaj delali, ampak da pridemo že čist močni in pripravljeni v to. Letošnje leto je leto produktov za nas, lansiramo veliko število novih knjig, komplementarnih produktov, eksperimentiramo in to je tisto, kar nas žene naprej. Zdaj se je veliko govorilo o hidraciji v tem času in to je seveda tudi pri nam pripomoglo pri prodaji. Absolutno se tako kot zmeram fokusiramo na prodajo. V tem času smo se mogli učiti in naučiti prodajati na Amazonu. Na srečo smo še tik preden so se zaprle meje prodali, ker poslali večjo zalogo na Amazon, tako da se v bistvu trg, ki se je za nas distribucijsko zaprl Amerika, smo še zmeraj lahko na njem ohranjali dober nivo prodaje. Tako da smo se dobro spopadali z vsemi ovirami, ki nam je prinesel ta čas. Vmes smo se pa še fokusirali na oblikovanje oziroma na izdelavo novega izdelka, ki ga bomo predstavili septembra, tudi na področju zdravega življenja in se že veselimo, da bomo lahko tudi vam kaj več povedali o njem. Jaz sem v lanskem letu delala s 85 podjetji pri uvajanju procesa eksperimentiranja, ki jim bo pomagal, da bojo hitreje oziroma tudi bolj vzdržno rastel. In lahko delaš ena na ena s podjetji, veliko boljše pa je, če lepo ti pride stotine podjetij in se tam družijo z najboljšimi govorci, kar so bili po moji vednosti v zadnjih 3 letih v Evropi. Se pravi, koga imamo mi na Podimu? Mi imamo Spotify, Facebook, Yelp, SoundCloud, to so strokovnjaki, ki si predstavljamo, koliko bi mogli plačati samo za letalske karte, da jih preletimo v Evropo. Letos pa, zahvaljujoč pogumni ekipi, fantastičnim zanosom, ki je bil pri sestavljanju te sekcije, jaz mislim, da smo sestavili enega iz najboljših panelov, kar so trenutno na evropskih konferencah. Govorci na novinarski konferenci so ocenili, da uspeh organizacije Podima v digitalizirani obliki veliko boljši stališča govorcev svetovnega formata, ki bodo lahko na Podimu prisotni iz domače dnevne sobe. Prav tako pa bodo udeleženci lahko lažje spremljali predavanja in nasvete več kot 100 predavateljev. In zato se mi zdi, da pač Podim ima sploh eno tako zelo, zelo dobro regijsko prezenco. Zanimivo je, da pač v Avstriji so pač dejansko zdaj ni nekaj tazga podobnega eventa, tudi južno-vzhodno pač tudi ne. Ne? Tako da Podim ima v bistvu res eno šanso, da postane en tak centralen del tega podjetniškega ekosistema, kjer lahko v bistvu, rekel tako, smo mal bolj efektivni, imamo mal večji impact s tem, kar delamo. Na letošnji Podim DX konferenci, ki bo torej potekala med 18. in 20. majem, bo ob eminentnih imenih predavateljev častna govorka Margrethe Vestager, podpredsednica Evropske komisije, odgovorna za digitalizacijo.